Spoštovani gasilci, gasilke, cenjeni gostje, dovolite mi, da vas kar najlepše pozdravim v imenu Gasilske zveze Slovenije, pa tudi v svojem imenu. Moram reči, po pogajanjih lahko ugotavljamo, da je ta zveza opravila zelo pomembno delo na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami in da je tudi naprej nastavljena tako, da bo lahko opravljala te naloge. Pa kljub temu se nekako vedno znova vseh mojih obračanih ljudem poslonim največ in najprej na naravne in druge nesreče. Poročilo, ki ga nekako zajemate za lansko leto, je bilo kar pospremljeno z nekaj težkimi nesrečami. Poleti suša in požarna ogroženost. Tej suši in požarne ogroženosti je sledila zaposnela vegetacija in rani sneg ter snegolom. V jeseni je bilo kar nekaj zračnih vrtincev, viharjev, kakorkoli da rečemo, in glede na klimatske spremembe, to pomeni to vlažnost in vse to, pričakujemo še več gibanja zračnih mas in ne nazadnje lahko po nekaterih napovedovanih znanstvenikov v naslednjih 10 do 20 letih pričakujemo tudi vulkane in podobne zadeve. Na koncu lanskega leta poplave, ne 50, ne 100 letne, pa 1000 letne, včeraj in danes pa so vsi mediji polni vesel po talnici in pa plazovi. Vse to nam govori, da so meje našega dela, ravnanja in bivanja zelo natančno določene in da bi se vsi občani, vsi državljani mogli teh meja še kako zavedati. Ko gasilci moramo priti na pomoč, je nekdo padel na izpitu. Tisti, ki plava, je celo dvakrat padel na izpitu. Prvič je vprašanje, kaj ta objekt išče in drugič reakcijski čas. Od trenutka, ko je zaznal, da bi lahko bil ogrožen, pa do tistega, ko bi moral ukrepati. Ko sem pri plazovih, kaj naj porečem? Niti enega plazu v življenju, pa čeprav sem po strokovni izobrazbi tudi geograf in drugače, še nisem ugotovil, da bi nastal brez človeškega dejavnika. To pa pomeni, če vemo, da je človek kriv za to, da je tudi vse v naših rokah in glavah. Narava najde samo najbolj šibko točko. Najde tam, kjer se odloži in kjer nastane ta problem. Pa bi nekdo rekel, pred neurjem in točo ne moremo hiše premahniti. To res je. Kasneje so seveda bogi. Ampak naše početje na tem življenju, na tem svetu, je pravzaprav poslovni riziko. In vsemi temi poslovnimi riziki bomo morali prevzeti odgovornost, kajti če ne, bo zadeva prehuda. Vse to sem že želel opozoriti samo na to, da smo na preventivi, da je torej so ljudje na preventivi padli in da bomo vsi skupaj mogli jasno povedati to, jasno nakazati za gospodarjenje s prostorom, kje so meje. In tistemu, ki želi več in preveč povedati, tvoja parcela je res poceni, je doma, je ono je tretje, bo pa predraga, ko boš to investiral in kasneje žrtvoval. Toliko mogoče z tega vidika, se pravi, o tem bi lahko mnogo premnogo govorili, ker vsaka nesreča nas uči in mislim, da bomo morali krepko na tem področju preprosto osveščati in opozarjati na to, kajti stare hiše ponavadi ne plavajo, stare hiše ne drsijo, se ne rušijo, pri novih pa je marsikaj. Pa če grem dalje, bi se vam zahvalil, seveda za vso gostoljubje, ki je bilo tukaj pri srečanju predsednikov in poveljnikov, bi pokomentiral, da vidim, da krepko delate z vsemi posebnimi kategorijami, veterani. Namreč dale so nam vse, kar imamo, na čem stojimo in kaj smo. In kakšna je naša duša in vrednota. To se ne da
in kar nekaj male smo do vsega tega, do kje smo prišli in še kako bomo mogli ceniti. Da pa o izkušnjah, ki so jih eni pridali, ne govorimo. Če se bomo pa učili na novo, tako se učijo ti, ki tako in drugače se znajdejo v nesrečah. Vso zahvalo jim moramo poklanjati, hkrati pa iz njih izkoristiti bogatstvo izkušenj, če smo pa včasih preveč zanesenjaški na sebe, pa bomo hitro dobili kakšno zadevo na uškod. Delo z mladimi ni samo delo z mladimi. Tu je kadrovanje. Nikjer ne programi ne pišemo, da kadrujemo, vendar vedimo nekaj. To je najvažnejše delo v življenju vsakega gospodarja, vsakega društva, vsake firme je kadrovanje. Prave ljudi na prava mesta. Tisti, ki bojo v danem momentu najkrajšen časov največ ustvarili. Z najmanj energije, največ pri gospodarju in podobno. In tukaj bomo morali pri tem kadrovanju z mladimi še kako delati. Tisti, ki se pa včasih gasilstvo politično obnašajo, pa bomo mogli tudi ugotoviti, da včasih počnejo škodo. Preprosto, če odganjaš ljudi, če delaš škodo, je treba tudi temu pogledati do vrat. Kar se tiče dela s članicami, menim, da je prav, da se vključujejo vse strukture, pa ne samo za tisti del, družabni ali kakorkoli, vključno s operativnimi nalogami. Čeprav govorimo včasih o delitve dela ni taj v naši glavah. Delitev dela je tista, ko se ozremo nazaj in vidimo, koliko smo ustvarili. In menim, da je tudi za članice pravo mesto. Mogoče par na blic informacij z dela Gasilske zveze Slovenije. V tem mandatu smo uspeli na izobraževalne področjo na splet spraviti vsa gradiva, od nadaljevalnega gasilca do častnika, tako za tiste, ki učijo, kot za tiste, ki se učijo. Na spletni strani Gasilske zveze Slovenije so vsi pragovi znan za vse predmete, za vse teči. In to je neka osnova, da lahko v tej državi zagotavljamo neke osnovne temelje. Nasploh bi upozoril na spletno stran Gasilske zveze Slovenije, kjer lahko tudi takrat in tam pridete not, ko niste mogoče na kakem razpisu za izobraževanje, pa čez noč 5, 6, 7 mest prostih in če imate kandidate, jih je možno tudi čez noč poslati. Opozoril bi mogoče na možnost priti do sredstva preko dohodnine, tisti ni cela nič pri. Ker nič, če nič manj, pa nič več ne plača, samo če da ga sredstva nekomu da. Če pa da gor, pa pač drugi gospodari svoji. Zume je trenutno tudi razpis za sofinanciranje začitne reševalne opreme, tiste nabavljene od sredine lanskega leta do konca maja letošnjega leta. Tako da izkoristite to priložnost. 10. aprila bo plenum Gasilske zveze Slovenije na Bledu. Tudi tukaj vas povabimo na udeležbo. Kongres 25. maja v Kopru, program bo vsak čas zunaj in tudi spremljajoče dejavnosti. Dnevi začitne reševanje, začetek oktobra v Velenju. Pa še mogoče informacija, da je štab operative Gasilske zveze Slovenije potrdil novo delovno obleko, tako da nekje od poletja pričakujemo tudi možnost nabave te obleke. Iz poročil je razvidno, da ste med seboj zelo dobro sodelovali, tudi z lokalno skupnostjo, vse vemo. Gasilci so strokovni izvajalci nalog. Lokalna skupnost je pa odgovorna do občana. Vseh elementih varnosti in življenja. Seveda pa to ne pomeni, da tisto, kar sem prej dejal, da je vsak občan najprej, prvi in vedno in zadnji odgovoren za svojo varnost. In vsakim svojim ravnanjem in dejanjem in da bomo to mogli non-stop opozarjati, kajti za trenutek spregledanje na cesti vemo, kje se znajdemo. Tako se poznajdemo tudi na takih dejanjih. Nasploh bi ugotovil, da čez celo leto vidimo cel kup akcij, prostovoljstva, humanitarnosti, podelitev priznanj, takšnih, drugačnih. Ja, tu pa tam se mi najdejo tudi gasilci. Pa
moram reči, da je prav, da so te zadeve. Vendar, preveč nizko se mi včasih zdi, ko tudi z gasilce obidejo, ali v kakšni strukturi in vrsti se znajde. Kajti naše delo ni enako tistemu, ki da enkrat neka sredstva in ga dalje ne briga več, kaj se bo dogajalo, vikend humanitarcu ali pa komorkoli, ki ni v celoti namenil tega, kaj mi namenjamo javni koristi. Zato, da to počnemo, smo založili družine, partnerje, otroke prikrajšali za marsikatero minuto in se bomo kasneje vprašali, kje smo bili. Zato v tem času, ko se drugi pehajo za dobičke in vse ostalo, smo mi delali javno korist. In še več, pri tej javni koristi nikoli nismo vedeli, ali bomo celi in zdravi prišli domov ali ne. In koliko bomo tvegali, in koliko bomo toženi, in koliko bomo zgubljali. Zato menim, da seveda ta posebnost gasilskega dela. Mi ne hodimo za to, ker bi ljubili male živali ali karkoli, da ne najdem prispodobo. Mi hodimo za to, da lahko pridemo takrat, ko nekdo izgublja največ, premoženje in življenje. In zaradi tega menim, da vseh teh zadevah in primerjajah v družbi marsikje nismo pravilno obravnavali. Cenim in spoštujem vsak dober napor, vendar naš napor je več kot ta dober napor. In o tem govorim, da ne bi to narobe razumel, da sem jaz proti tem. In status se bo v neki fazi, ko bo tudi ta kriza in vse ostalo, mogo priti na svoje mesto. Pa da ne bom predolg. Mnogo je bilo povedano, da je kaj ste naredili. Iskrena hvala za to. Naj vam bo to res zahvala. Še najbolj zahvalni so tisti, ki so bili deležni vaše pomoči. Torej, zahvala vsem starim, krati čestitke vsem novim. Pa kaj ne rečem, samo s pozitivno energijo gremo naprej, kajti s pozitivnimi pristopi rešujemo nemogoče. Družba nas učijo ljubezni in poštenosti, a premnogo krat življenju denar nas zaslepi. Toda življenje nam prinaša sončne in deživne dni. Vi zadržje smiraj na posije sonce in da vsako jutro je tvoj rojstni dan. Zdravje naše najvičje je bogatstvo, to si moraš le želiti vsak dan. Viš, da mati vsak dan lebedi nad tabo, moli k Bogu za zdravje vseh nas. Vidi, da denar nam ne prinaša sreče, samo zdravje, to je praznik za vse nas. Vsi imamo iste zgodbe, polne sreče in hkrati žalosti. A življenje teče dalje, se včasih joka in spet smeji. Naj te vodi majhna lučka, upanje naj živi. Vi zadržje smiraj na posije sonce in da vsako jutro je tvoj rojstni dan. Zdravje naše le najvičje je bogatstvo,
to si moraš le želiti vsak dan. Viš, da mati vsak dan lebedi nad tabo, moli k Bogu za zdravje vseh nas. Vidi, da denar nam ne prinaša sriče, samo zdravje, to je praznik za vse nas. Vidi, da denar nam ne prinaša sriče, samo zdravje, to je praznik za vse nas.